Natanko enim tednom je skupina študentov zasegla prostore fakultete za družbene vede. Nič tišine do svobodne Palestine sta bila geslo in namen, zakaj so se zbrali in na protestu ustrajali več dni. Sporočilo protesta je preprosto, je tedaj povedal Gaj Kolšek, študent politologije in eden izmed organizatorjev protesta. Sporočilo je preprosto. Fakulteta za družbene vede se že pol leta spreneveda glede tega, če bi kot inštitucija objavila neko izjavo, ki jasno obsoja genocid in ostala dejanja Izraela, ki jih počne v Palestini, med drugim tudi popolno porušenje vseh akademskih inštitucij. Poleg tega pa tudi Univerza v Ljubljani ohranja neko tišino. Dogajanje protesta se je izpred fakultete preselilo v srednjo predavalnico. Zbrali so se z jasnimi zahtevami. Kar mi zahtevamo od univerze in od fakultete je, da se jasno opredelijo glede genocida, da jasno povejo, da je to proti vsem načelom tega, kar bi mogla biti ta naša zahodna kultura, če hočemo temu reči, evropska kultura, karkoli. Res se vedno podarja človekove pravice, enakopravnost in demokracijo, ampak mi tega ne izvažamo. Mi izvažamo nasilje s tem, ko mi sodelujemo s temi univerzami v Izraelu, s tem, ko mi participiramo v njihovem gospodarstvu. Smo soudeleženi pri izvajanju genocida in to je treba ostaviti. Ni šlo za prvega izmed propalestinskih protestov na Fakulteti za družbene vede. Nazadnje so se študentje zbrali s podobnimi zahtevami, ki takrat niso bile uslišane. A tokrat so bili protestniki odločni, da iz predavalnice ne bodo odšli brez doseženega cilja. Tako so se odločili, da zasedbo predavalnice nadaljujejo, dokler se fakulteta ne bo opredelila glede vojne v Gazi. Študentski protesti so stalnica v moderni družbi. Študentska gibanja so svoj razcvet v Sloveniji doživljala ob koncu 60. In v začetku 70. Let prejšnjega stoletja. Takrat so bila študentska gibanja izraz liberalističnih pogledov v komunistični partiji. Protestov se je udeleževalo bistveno večje število študentov, kot se jih udeležuje danes. Vseeno pa, kot pravi dr. Tomaž Deželan, profesor politologije na Fakulteti za družbene vede in raziskovalec politične participacije mladih, študentskih protestov iz konca prejšnjega stoletja ne moremo označiti za bolj vplivne kot te, ki se dogajajo danes. Vprašanje, če je bila kdaj zlata doba študentskih protestov. Mi pogosto idealiziramo te proteste konec 60-ih let, pa seveda potem na nek način vse do 90-ih, pa mirovniško gibanje in tako naprej. Seveda ti protesti so bili izjemno pomembni za razvoj na nek način družbe, državnih institucij. Vprašanje pa, če so v tistem trenutku imeli na nek način tako fundamentalen vpliv, kot se jim sedaj to pripisuje. Dejansko bi dejal, da ni nikoli bila oziroma bilo zlate dobe študentskih protestov. Študentski protesti so vedno znak progresivnosti v družbi. Študentska populacija je ena izmed najbolj družbeno ozaveščenih javnosti, študentje so tudi ena izmed najbolj izobraženih javnosti, pravi Deželan. Zaradi svojega študija so pod vtisom najnovejših znanstvenih ugotovitev, ki jih slišijo v univerzitetnih okoljih. Predstavljajo znak napredka, torej so na neki način temeljna funkcija sodobnih demokracij, čeprav pogosto kažejo ravno na njene disfunkcionalnosti. Študentski protesti so v resnici neke ključne točke, ki jih sodobne demokracije potrebujejo za resno transformacijo oziroma resen razvoj. Dejansko gre tako, da bolj, ko so se demokracije stabilizirale, bolj, ko so se stabilizirale politične institucije, bolj so temeljile na nekem inkrementalizmu, ki odpravljajo mikroprobleme v samih sistemih, ne pa resne sistemske napake. In zato potrebujejo skoraj da nekega antisistemskega igralca in v tem kontekstu študentski protesti nastopajo ravno kot taki. In ravno v tako imenovani edini pravi demokraciji, kot se radi poimenuje v Združenih državah Amerike, propalestinski študentski protesti dvigajo veliko prahu. Tam se zdi, da so za forum za razpravo o vojni v Gazi in ameriški vlogi v njej poskrbeli študentje. Policija je sicer njihove tabore v študentskih naseljih oziroma zasedena poslopja na silo izpraznila, več kot 2200 študentov je bilo aretiranih, prenekatera uprava univerz jim je oduzela študentske ugodnosti, bone za hrano, grozijo izključitve. A študentje vztrajajo in poleg podpore, ki jo izrekajo palestincem v Gazi, svoje zahteve tudi zaostrujejo. Študentske proteste podrobno spremlja tudi naš dopisnik iz Washingtona, Andrej Stopar.
Že primarne strankarske volitve demokratov, zlasti v Michiganu in Minnesoti, so pokazale, da veliko Američanov ne podpira uradne politike Bele hiše in ne neomajne pomoči Izraelu. Ljudje so volili nevezane delegate za konvencijo, ki bo v drugi polovici avgusta v Chicagu. To pomeni, da ni nujno, da bodo tam podprli Joea Bidna. A vse, kar zadeva javni prostor, so študentski protesti vzbudili veliko več pozornosti. Po zagotovilih neomajne podpore Izraelu in sprejetem izdatnem svežnju pomoči, težkem približno 28 milijarde dolarjev, se je po ZDA razleglo drugačno sporočilo. Svobodna Palestina. Neimenovana študentska voditeljica iz skupine za razkrivanje apartheida na Kolumbijski univerzi v New Yorku. Po 206 dneh genocida in več kot 34 tisoč palestinskih mučencih so člani skupnosti Univerze Kolumbija malce po polnoči zavzeli Hamilton Hall. Avtonomna skupina ga je preimenovala v Hind Hall, spomin na Hinda Rajaba, mučenca iz Gaze, ki ga je genocidna izraelska država ubila v starosti komaj 6 let. Če so številni demokratski politiki podprli študente in mnogi glasno zahtevajo, da se ameriško oskrbovanje Izraela z orožjem popolnoma prekine, se je republikanska stranka postavila odločno na stran Izraela in začela opozarjati na naraščajoči val antisemitizma v ZDA. Predsednik predstavniškega doma ameriškega kongresa Mike Johnson se je s spremstvom nenadoma pojavil v New Yorku in na stopnišču Kolumbijske univerze priredil novinarsko konferenco. And what we're seeing right now is people wave Hezbollah flags and Kar vidimo zdaj, so ljudje z zastavami Hezbolaha in Hamasa, ki prepevajo na hitro spesnjene pesmi, ki poveličujejo napad 7. oktobra. Hamas je podprl proteste na Kolumbiji pičli 2 ure pred našim medijskim dogodkom. Skandirajo smrt Ameriki in druge sovražne slogane. Odvratno, tega v tej državi ne moremo sprejeti. Univerze s kolumbijsko načelu so na pomoč poklicale policijo. Hind Hall je postal spet Hamilton Hall in tabori, kot je bil tisti v Los Angelesu, so izginili. Predavateljica na Kolumbijski univerzi, Corina Mullen. We were surrounded on all sides by hundreds. Obkolilo nas je na stotine policistov, kot da bi šlo za vojaško invazijo. Grozljivo, še nikoli nisem doživela česa takega. Takšne nepotrebne in pretirane uporabe sile. Ljudje so dobili kemične opekline, modrice, zlomili so jim kosti. Tarče niso bili samo študenti in zaposleni na univerzi, ampak tudi predstavniki medijev. Vse to ne le v strahu pred izgredi, ampak obenem pred očitki, da ne storijo dovolj za judovske študente. Predvsem pa v strahu pred spremembami. Za antisemitizem se je skril strah pred spreminjanjem obstoječe ureditve in razmeri moči. Kar nekaj časa je javnost morala čakati, da se je odzval tudi predsednik Joe Biden. Pričakovano se je odločil za srednjo pot. We've all seen images and they put to the test two fundamental American principles. Vsi smo videli prizore protestov, ki na preizkus postavljajo 2 temeljni ameriški načeli. Pravico do svobode govora in mirnih protestov in vladavino prava. Obe pravici moramo podpreti. Nobenega prostora za jezik sovraštva oziroma kakršnega koli nasilja ni, pa ne gre za antisemitizem, islamofobijo ali diskriminacijo arabskih Američanov ali palestinskih Američanov. To je preprosto narobe. V Ameriki ni prostora za rasizem. To ni ameriški način. It's simply wrong. There's no place for racism in America. It's all wrong. It's un-American. Tako kot glede protestov, se Bela hiša obnaša tudi glede vojne v Gazi. Podpira Izrael in se trudi s človekoljubno pomočjo Palestincem. Nasprotuje ofenzivi na Rafo in je celo ustavila pošiljko orožja, ki bi lahko še posebej prizadelo civiliste, a Izrael javno ne upošteva ameriških zadržkov. Nadja Brown, profesorica z Univerze Georgetown v Washingtonu. I think that he's caught in between two generational differences of world views. Mislim, da se je predsednik ujel med generacijsko pogojeno razliko v svetovnem nazoru. Vidimo demokratske volivce, ki dogajanje v Gazi in Izraelu razumejo kot nekakšno krizo človekoljubne pomoči, pa tiste, ki ga razumejo kot geopolitično vprašanje in poskus pomagati zaveznikom. Obema stranima pa je težko zadostiti, mar ne? Tukaj ne more biti zmagoslavnega izhoda, ker ne morete ustreči obema stranima. Zato se bo Biden moral odločiti. In to bo najtežja naloga. That Biden is going to have to choose, and that's the difficult part. A še pred težjo nalogo stoji ameriški volivec.
Ostaja namreč brez alternative. V primerjavi z Joejem Bidenom, ki skuša igrati na obe strani, je kandidat republikanske stranke, Donald Trump, radikalno na strani Izraela navzven in policije navznotar. Predvsem pa voljivca puščata na cedilu obe prevladujoči stranki. Republikanska se je pustila ujeti v osebne zamere pogreznjenemu in sodne procese vpletenemu mojstru kaosa, laži in populizma. Demokratska stranka pa je postala ujetnica gerontokracije in prepadov med voljivci in frakcijami, sposobna morda le še enotnega glasovanja pod zunanjim pritiskom političnih nasprotnikov v kongresu. Kar je nekaj, a ne dovolj. Študentsko gibanje je torej zaenkrat lahko sprožilec sprememb v kongresu. Za Belo hišo pa bosta stranki morali ponuditi več izbire, kajti na zunajstrankarske sile v ZDA v tem trenutku še ne gre računati. Dopisnik iz Združenih držav Amerike, Andrej Stopar, je tamkajšnje študentske proteste še bolj podrobno obravnaval v oddaji Epursi Move, ki jo pripravlja zunanje politično uredništvo Radia Slovenija. Vroči mikrofon. Propalestinski protesti so v Ameriki obsežnejši kot pri nas. Na tem mestu se zastavi vprašanje, zakaj propalestinski študentski protesti v Sloveniji niso tako številčni. Pomembno vlogo pri tem igra slovenska politika do vojne v Gazi, ki je popolnoma drugačna od politike Amerike in zahodnih držav. Dr. Tomaž Deželan. Ker je politični prostor, ne nazadnje koalicija, močno naklonjena reševanju tega vprašanja na način, kot ga želijo reševati tudi študenti, ne, torej priznanje Palestine in tako naprej, v bistvu ni toliko tako močnega, na nek način reakcijskega gibanja v študentih, zato ker v resnici že predsednik vlade govori precej podobne stvari. Zdaj, ali jih sam misli in ali jih želi udejaniti, to je drugo vprašanje. In predvsem skozi to vprašanje udejanjenja je v bistvu to študentsko gibanje oziroma reakcija dobila svojo moč, ker je postalo jasno, da tudi če želijo na nek način reagirati, ne reagirajo dovolj hitro. Tako da je tukaj hitrost in moč odziva, ne pa toliko nasprotovanju tej politiki, ki pa je v zahodnih državah popolnoma drugačna. V Nemčiji, v ZDA je politika izredno na strani Izraela in močno, torej na nek način zmanjšuje pomen tega konflikta in na nek način tudi preprečuje uporabo termina genocid, tako da tukaj moramo dejati, da toliko neke mobilizacijske sile v Sloveniji niti študenti ne morejo dobiti, ker sama vlada in vladajoča politika zastopa neka stališča, ki jih zastopajo tudi sami. Za organizacijo študentskih protestov je nujna močna študentska skupnost. Ravno ta je pogosto tista, ki je najbolj kritična do države. Skozi leta pa se je študentska skupnost zelo spreminjala in prišla do točke, kjer ji komaj da lahko še rečemo skupnost. Seveda študentska skupnost včasih bila skupnost, sedaj je pa vse manj skupnost, ampak samo seštevek nekih ljudi, ki študirajo. Torej, dejansko izgubljamo skupnost študentov, ki bi bila senzibilna na te procese, zato ker smo priča masifikaciji visokega šolstva, dejansko okoli 2/3 vseh mladih v generaciji študira, kar pomeni, da nimamo super velike študentske skupnosti, ampak imamo veliko skupino ljudi, ki študirajo, skupnosti pa ni. Hkrati pa seveda tudi na nek način študij danes pomeni nekaj povsem drugega kot študij 30, 40, 50 let nazaj. Torej na nek način se danes posameznik pripelje zjutraj z avtom na parkirišče pred fakulteto, posluša dva predmeta, gre morda s kolegi v bar oziroma v kavarno na kavo in gre domov. In seveda tako se skupnosti ne gradi. Študentje se z aktivizmom ne ukvarjajo tudi zaradi slabega finančnega položaja, v katerem se znajdejo ob prihodu na fakulteto, pravi Gaj Kolšek, študent politologije in eden izmed organizatorjev protesta na fakulteti za družbene vede. Tu se gre za klasične posledice življenja v sodobnem kapitalizmu. Študentje, ki pridemo v Ljubljano iz nekega podeželja, si moramo
prvo, ko pridemo poiskati nek šiht, da smo lahko sploh študenti v Ljubljani. Ljudje preprosto nimajo več časa se ukvarjati z drugimi stvarmi, da ne omenjamo, koliko študentov pač mora kdaj pa kdaj tudi preskočiti predavanja, da lahko grejo na svojo službo, da so lahko tukaj študenti. Tako da mislim, da glavni razlog za to je, da študentstvo ima preprosto preveč nekih ovir in preveč nekih problemov, da bi se res vsi lahko konkretno ukvarjali s tem. Študentje so se znašli v paradoksu, ker bi na neki način morali na ulico, ker so v slabem položaju, a na ulice ne morejo, ravno zaradi slabega položaja, v katerem so. Je pa dejstvo, in to na nek način veleva eno od osnovnih teorij v resnici tudi politične participacije oziroma družbene angažiranosti posameznikov, da ti moraš biti torej za to vrstno participacijo ali udeleženost, si moraš biti sposoben to privoščiti. In velika večina študentov bi dejal, oziroma kar precej študentov si tega ni sposobna privoščiti. Zato morajo študirati, morajo delati in nimajo časa za družbeni aktivizem. Kar bi dejal, da so na ta način naši študenti postali vse bolj podobni res zahodnim študentom, ki najemajo kredite za to, da lahko študirajo in odplačujejo celo življenje te kredite, ali pa delajo 2-3 službe za to, da dejansko lahko pridejo čez mesec in hkrati plačajo najemnino za neko prenočišče v zelo slabem stanju. Svojo krivdo pri tem pa nosi tudi dojemanje študija, pravi dr. Tomaž Deželan iz Fakultete za družbene vede. Študenti izgubljajo tudi možnost, da so študenti, da razmišljajo o teh zadevah, in je ta študij postal vse bolj na nek način zelo funkcionalistično gleden, torej pridobim družbeno, torej ne družbeno relevantna, ampak področno specifična relevantna znanja za to, da grem participirati na trg dela čim prej kot lahko. Ne? Tako da je seveda presenečenje, da oziroma je kar na nek način usupljivo, da ravno v teh situacijah, ne, in Ljubljana je še posebej tak primer, več študentov ne protestira, ne izpostavlja tega problema. Propalestinski protest na Fakulteti za družbene vede je potekal tudi usporedno z eno izmed največjih študentskih zabav, Škisovo tržnico. Približno 22 tisoč študentov se je udeležilo zabave, medtem ko je okoli 50 študentov spalo na Fakulteti za družbene vede in potisnilo zabavo ob stran in raje protestiralo. To pa je tisti problem, ki se tiče študentske skupnosti, o kateri sva govorila poprej, kjer vendarle ne moremo pričakovati, da bo, ne vem, 60-70% neke generacije družbeno senzibilnih, da bodo dejansko solidarni, da jih bo skrbelo to, kar se dogaja nekje na drugem koncu sveta. V bistvu imamo več skupin ljudi, v tem primeru tudi več skupin študentov, ki med seboj nimajo nobenega stika, in tako kot sicer v družbi se je tudi tu pokazalo, da na nek način te socialne interakcije med tudi različno mislečimi ali tudi posamezniki, ki so različno informirani, ni, kar pomeni, da potem posamezniki oziroma skupine živijo precej izolirano življenje, kljub temu, da imamo niz nekih komunikacijskih orodij, preko katerih bi lahko med seboj komunicirali. Enega izmed dogodkov se je udeležil tudi minister za obrambo Marjan Šarec. In ne, ni se ustavil pri študentih, ki so protestirali proti orožju v Gazi. Šel je na Škisovo tržnico in posnel nekaj fotografij študenti, ki so se zabavali. V preteklosti njegova poteza zagotovo ne bi bila tako pozdravljena kot danes. Sam bi dejal, da je celo morda študentska populacija postala v tem primeru, ne, ali celo postaja vse bolj tolerantna do tovrstnih intervencij. Sam si ne predstavljam pred 20-30 leti ministra, ki bi obiskal in ne bi bil izžvižgan, še posebej, če je to minister za obrambo, kjer so seveda študenti vedno bili nekako nekoliko bolj nagnjeni k mirovništvu, k progresivnim idejam, k v končni fazi preprečevanju globalnih konfliktov. Minister je za obisk izbral množico študentov, ki so na Kardeljevi ploščadi rajali in se veselili, čeprav je v neposredni bližini protestiralo okoli 50 študentov, ki bi mu kot obramnemu ministru in predstavniku vlade lahko zastavilo resna in tehtna vprašanja.
Gre v bistvu za ignorantstvo na nek način, ki pa jo lahko razlagamo pač s tem, da politika zelo jasno ve, da izgublja stik oziroma ga je že zdavno izgubila stik z mladimi in gre v bistvu bolj ali manj za neke obupne poskuse, torej vsaj umetnega ustvarjanja vtisa, da ta dialog obstaja. In pri dejanjih, kot je bilo to obrambnega ministra, je na mesto vprašanje, ali odločevalci sploh slišijo glas študentov. Ne dovolj pogosto. Gre pa za to, da seveda jih slišijo takrat, ko postanejo grožnja. Kar pomeni, da je najboljše za študente in njihove interese, in to velja tudi recimo za mlade, da so pogosto grožnja. Ker takrat, ko so grožnje, se jih sliši. Ne? In torej to, da so glasni, to, da zasedajo prostore, to, da v bistvu ugrabljajo neke medijske agende, to pomeni, da so grožnja in so slišani in takrat bodo politiki na to reagirali. Kakor kaže, so dovoljšna grožnja postali tudi študentje, ki so zasegli predavalnico na Fakulteti za družbene vede. Od prejšnje srede so ustrajali z zahtevami in v ponedeljek se je Fakulteta za družbene vede jasno opredelila do konflikta v Gazi. Na Fakulteti za družbene vede izražamo podporo in solidarnost palestinskemu ljudstvu, nad katerim izraelska država izvaja genocid. FDV od Univerze v Ljubljani zahteva takojšnjo prekinitev akademskega in gospodarskega sodelovanja z izraelskimi raziskovalnimi in izobraževalnimi institucijami ter podjetji, ki dokazano imajo povezave z vojaško-industrijskim kompleksom izraelske države. Tako so protestniki v ponedeljek sklenili, da je bil njihov cilj dosežen in da končajo zasedbo. Za na nek način uspešno sliko in seveda tudi za vse bodoče proteste je tudi ta protest moral imeti pozitiven zaključek. Zato je zelo modra odločitev, da je v bistvu ta skupščina zaključila, ocenila svoje delovanje, bila realistična pri tem, kar je uspela doseči in to tudi pozitivno ocenila, kar pomeni, je tudi na nek način praznovala svoje dosežke in vse to je pomembno za vse bodoče aktivizme, ker ukolikor se to vrstni aktivizmi vlečejo v nedogled, ljudje enostavno zgubijo motivacijo in energija se razprši in verjetno marsikdo od nasprotnikov teh protestov je računal ravno na to. Tako da na ta način smo dobili en lep epilog aktivizma, kaj pomeni aktivizem in predvsem to, da je aktivizem predvsem to, da obstaja neka reaktivna sila, ki bo reagirala na vsak problem, ki je v družbi in takrat seveda na svoj način, s svojimi strategijami, tudi s svojimi publikami, poskušala doseči podobne zahteve. Tako da sam ocenjujem ta poskus kot izjemno uspešen, izjemno realističen in tudi izjemno dobro voden. In kot tak dejansko na nek način manuskript vsem bodočim aktivizmom, ki jih roko na srce marsikje potrebujemo, zato da dejansko tudi politike bolje funkcionirajo. Danes študentska skupnost je precej šibkejša kot nekoč. Je pa dejstvo, da vendarle v ključnih trenutkih reagira. Morda tudi študentska gibanja v Sloveniji čaka nova pomlad, sklene Gaj Kolšek. Mislim, da se počasi prebujamo. COVID je naredil svojo škodo, ko nam je naredil. Smo tudi mogoče zaradi tega malo stagnirali. Zdaj se vidi, da se vrača malo življenje tudi v prostore naših fakultet. Tudi temu moramo vrniti nek pomen. Ker zdaj se zdi, da pač je edini namen, da smo tu, da dobimo ta certifikat, da gremo pa čim prej delati. Pa v bistvu moramo že delati takoj, ko pridemo na faks. Tako da moramo dati nek drug pomen temu življenju. V primerjavi z drugimi protesti je bil glas študentskega protesta na Fakulteti za družbene vede relativno hitro slišan. Morda pa je to pokazatelj tega, da čeprav so protestni shodi študentov v zadnjih letih potihnili, so v določeni meri študentje še vedno skupina, ki ima moč vplivati na javne politike. To je bil Vroči mikrofon. Pripravil ga je Luka Turk, bral sem Gašper Andrinek. Vroči mikrofon je na voljo v vseh aplikacijah za podcaste, tudi v aplikaciji RTV 365.